Pa stedi, vsi se mi posmehujejo, če ste ta oče, pa če je fore. Oh, fer, doma je, seveda si oče, pravzaprav ovek, pa še črn po vrhu, a s tem ni nično robe. Zakaj se mi pa potem posmehujejo? Veš kako je? Beseda oče ima več pomenov. Če nekomu rečeš, da je oče, ga označiš za pretirano, popljnega, obubivega, tistega, ki zgolj sledi drugim in ne misli, kaj dosti s svojo glavo. Kratka, kot nekoga, ki ni ravno razvijal sposobnosti kritičnega razmišljanja. Kaj pa je kritično razmišljanje? No, kritično razmišljanje je, vsekakor, nekaj drugega kot zgolj kritiziranje. Gre za sposobnosti sklepanja, raziskovanja, analiziranja, sprašovanja, poslušanja, povezovanja in podobno. Vse to so odlike kritičnih mislicev. Ha. Torej, kritično razmišljati pomeni biti pameten? Na nek način ja. Kritično razmišljanje lahko posamezniku pomaga, da se boje za vajenje, manipulacij ali zgrešenih ideologij, ki smo jim vsakodnevni izpostavljeni. S pomočjo veščin kritičnega razmišljanja, posameznik tudi zauzame svoje stališče ali pa ga, če se prejšnje izkaže za napačno, spremeni. No, če dam ti en primer. Recimo, da poslušaš politični govor ali gledaš soočanje o nekem družbenem vprašanju. Če si kritičen mislec, znaš hitro ugotoviti, kdaj je treba govoriti stroci nunosti, kdaj je treba manipulirati, oziroma kdaj je treba govoriti smiselno. Na sprotnem primeru, torej, če si oče, mu pač vse vrjameš. To da, včasih je težko nastaviti, kaj je prav in kaj narobe. Res je, prav zato pa je pomembno, da svoje stališče oblikujemo previdno in z veliko mero občutljivosti. Za zatiranje kritičnega razmišljanja so še posebej nevarne besede, kot so dejstva. Splošno je znano, ali kot pravijo, ali pa zaradi objektivnih okoliščin in podobne. Te besede politiki zelo radi uporabljajo. Pozoren pa je treba biti tudi, ko so politični govori nabit iz čustvi in ko se bojijo neizrečene predpostavke. Kaj pa je to neizrečena predpostavka? Neizrečena predpostavka? Vsak govor je sestavljen iz različnih trditev. Govorec nas skuša o nečem prepričati, in zato navaja množico trditev. Vsaka poved je nek način trditev. Odgovornost poslušalca pa je, da oceni, s katerimi od izrečenih trditev se strinja in s katerimi ne. Govorci nas skušajo v resničnost svojih trditev prepričati z argumenti. Argument je kot orodje, s katerim dokazujemo, da so naše trditve resnične. Ampak vendar ne gre za nič drugega, kot za novo trditev. Nekdo, na primer, postavi tvrditev, da se nekega podjetja v državi vlastni ne sme privatizirati. Za to tvrditev našteva množico argumentov, naprimer, da bo novi vlastnik, ki prime prodaje, selil proizvodnjo v tujino, da bo privatizacija povzročila izgubo delovnih mest, da bomo slovenci spet postali hlapci in podobne. Če si kritičen mislec, je tvoja naloga, da vsako njegovo trditev postaviš pod vprašanje. Je govorčeva trditev resnična? Morda. Poglejmo njegove argumente. Če se z argumenti strinjamo, in če lahko logično sklepamo, da iz argumentov sledi trditev, potem je resnična tudi trditev. Vendar svet ni vedno tako enostaven. Na posamezno stališče vpliva mnogo dejavnikov in mnogo stvari, ki se jih sprejme za izhodišče, in ostane tudi neizrečene. Prav v teh neizrečenih predpostavkah je mnogo možnosti za manipulacijo. Naprimer, Če trdimo, da je pravica plava, do splava do določnega tedna vsičnosti materje legitimna, in obenem, da nima ničemer pravice o tem, da vzame življenje, smo s tem implicitno povedali, da zarodek, ki se nahaja v maternici, do določnega tedna še ni človek. To je najzrečena predpostavka. Če se strinjaš z obema treditvama na levi strani, se moraš nujno strinjati tudi s treditvami na desni, pa čeprav tega morda nihče ni izrekel. Ampak, kot si rekel, svet ni vedno tako enostaven. Res je, svet ni samo črn in bel, obstajajo tudi vse vrste svinov, in prav zato je kritično razmišljanje tako pomembno. Potrebno se resnično pogovarjati, vstopiti v zavazajoč dialog. In če argumenti pretehtajajo, nas ne sme biti strah tudi spremeniti svojega stališča ter prevzeti posledic predhodnih domnevno napačnih odločitev. Sploh pri kritičnem razmišljanju obstajata dve problematični vrsti ljudi in morda tudi ovac. Najprej tisti, ki ne želijo zavzeti nobenega stališča. Vedno stanje neodločni in mlačni. Zdanja resnice ne obstaja, ali pa se za njo niso pripravljeni postaviti. Druga skupina pa so ideologi. To so tisti, ki na tančino vedo, da je svet črn ali bel in od tega ne odstopajo niti za milimeter, tudi če jim dokažeš, da se motijo. Kakšna je torej prava drža? Potrebno je oboje. Hieronimus boš. Je v 16-letni slika vtali zanimivo sliko. Prikazuje trpečega Kristusa. Njegovi mučitelji pa niso podobni kot tisti, ki ga bičajo, pretepajo ali pluvajo. Opodobljeni so kot štiri tipi ljudi, ki so v srednjeveški duhovnosti predstavljali celotno videnje človeka. Vsak od njih se ob Kristusovem potrpljanju zdi, kot je velika skušnjava. Lik spodaj desno predstavlja skušnjavo gotovosti. Jezus se grabi za oblačilo, išče njegovo pozornost in ga vleče k tlom. Kakšna je torej prava država? Pomembno je, da ostajamo zvesti iskanju resnice. Pomembno je, da v ključnih stvarih zauzamemo stališče. Pomembno pa je tudi, da se ne pustimo skušnjavi gotovosti, da imamo v sebi vedno kanček dvoma v svoji pravi. Kot kritični misleci z matino negotovostjo in zanimanjem za sogovornika stopamo v dialog, nisemo argumente, poslušamo, razgrajujemo trditve in argumente sogovornika, ter se, če tako da ne se opustimo, tudi kaj prepričati. Tako jaz razumem kritično razmišljanje.